Spoštovani gospe in gospodje, lep dober večer vam voščim v imenu Kulturnega društva svetega Mihaela Grosuplje, mestne knjižnice Grosuplje in v svojem imenu sveta. Današnji dogodek smo poimenovali po sklopu 14. pesmi Mateja Gora, šel je popotnik skozi atomski vek in dodali in nadalih nosil dušo in srce. Ko slišimo besedi atomski vek, nas ponavadi kar malce zmrazi. Neko čudno mračnost nam vsiljuje za ti dve besedi, ničesar, kar bi bilo blizu človekovi duši. Mi pa vam današnjem večeru skozi poezijo želimo povedati, da lahko človek tudi v tem neprijaznem času ostaja človek. Takšen, kot si ga želimo. Zato v nadaljevanju naslova in na dlaneh nosil dušo in srce, preplet izpovedne poezije Mile Kančič in Neže Maurer. Tako, kot je življenje, mozaik različnih dogodkov, trenutkov sreče, ljubezni, pa tudi žalosti, pa spet vzhičenosti, takšno izpovedno poezijo obeh avtorjev bomo prepletali v današnjem večeru. Tako, kot jo je življenje zaznamovalo, začutimo, kot v nadaljih nosita svoje pesniško srce. Kajti pesmi, ki prihajajo iz srca, so namenjene srcu. Samo še nekaj misli o obeh avtoricah, preden se prepustimo temočutni poeziji. Tone Pavček je o Mili Kačič dejal. Iz njenih pesmi žari žerjavica v telesu, trepeta ljubezen, ki je v vseh stvarih, ki se morajo iz ljubezni dati in iz ljubezni jemljajo. V sebi nosi gnezdo bolečine, zapuščenosti in grozo smrti, a bolj kot to je, če se zaznamuje mila otožnost zrenja na vse, kar je in kar ni minilo. Kakor resnična pobožnost žene, ki sta ji pesem in življenje milost. Neža Maurer pa je o sebi dejala. Pesmi, no da, s tem živim, ne samo svojimi, so mi kot zrak, če tudi neviden, nujen za življenje. Tako jih imam vedno pri roki ali v spominu, v srcu, za umirjenje v žalosti, za spodbudo pri mladodušju, za ognjemet, ob sreči ali navdušenju. In še, verzi so svetovi naše domišljije, od vseh naših čustev. Zato jih berite, se jih učite in pišite svoje. Gospe in gospodje, šel je popotnik skozi atomski vek in na dlaneh nosil dušo in srce. Thank you.
Šel je popotnik skozi atomski vek in zavedal deklen, ki je sedela na asfaltu. Sedi k meni, mu je rekla, da skupaj počakava pomladi. In kaj bova s pomladjo, če jo dočakava? Legla bova med trobentice in maletice in gledala v kak bel oblak. In če bo dež, bova zaprla oči, da nam bo padal na veke trudne od čakanja. In res je prišla pomlad. Legla sta med trobentice in maletice in gledala v bel oblak. Bil je tak, kakor so vsi oblaki že od nekoč. Prišla je pesem, prišla je sama. K meni domov je prišla. Za mizo je sedla, in zvezek je legla, zapela, zaspala, zasanjala. Podaril si mi šopek belih bres, povezani z dolgo, svetlo cesto. Podaril si mi sončni plet in mi ga obrnil. Podaril si mi nasmeh priprtih oči. Oprosti, nisem se zahvalila za brezo, cesto in sonce. Videla sem samo tvoj nasmeh in nisem mogla izreči besede. Koliko lepote v teh zlatih brezah, zastrnjenih vrhovih gora, koliko slasti v tem divjem jesenskem vetru. Svoboda je povsem po stranstvu do obzorja in še čez. Samota do zvezd in do magme v zemlji. Ko pride, kdo ti je drag, zbežita samota in svoboda. Šel je popotnik skozi atomski vek. In ko je pustil za seboj, kar je pustil, je rekel svojemu srcu, zapakni svoje duri, da se skrijem vate. In ko je bil tako skrit, je na nje potrkal. Kdo je? Odpri. Odprl je in zagledal pred sabo deklico take lepote, da jo ne mil. Pojdi z menoj, mu je rekla. In sta šla. Tisti, ki me ljubi, mi daje krila. Tisti, ki ga ljubi, da zapre v kletko. Je res ta ptica v kletki najlepše pojo? Da sem ti pesem vsaj, kot petje ptic, bi pela, kakor ponorel vihar. Da sem ti lučka vsaj, kot svoj kresnic, svetila bi in žgala kot požar. V zavesti nosim rano srpekov, kot vroči val mi je v telo razlita in hoče ven, ven, kakor voda skrita, ki našla pot je iz podzemnih stin. In med čumeni razbrzanih pen, kri poje v meni s tisoči glasov. O, radost moja, ti zvabljaš smeri vse globine mojega srca. Kje je še kdo, ki se mu vas preda kot jaz? Besedi, kretni mi sveni. Še v mojih solcah smeh se zaiskri. Obup utaplja v njem in kres in greh. Komu velja ta radost? Vse, vse zan, ki znal je najti pot iz mojih sanj. Sama sva na svetu, ti in jaz.
To je vedno tako, kadar ljubimo. Povej mi dosti lepih besed. Nabrati jih moramo za vse življenje. Najna ljubezen je večna. To je vedno tako, kadar ljubimo. Vseeno je, kaj pojejo. Kadar je človek srečen, sliši in vidi samo lepe stvari. Biti odrež, do zadnjega zuplja, do zadnje iskre, do zadnjega diha. Med tisoči spoznala tvoj korak bi, vseh mogočih ritmih nog hitečih. In v sanjah še spoznala mirni dih bi tvoj, med tisoči pokojno smečih. S temovo čer bi tvoje lice našla, z ušesi mrtvimi tvoj čula smeh. Če veter še tako bi pota zgladil, bi našla tvojo sled v peščenih tleh. Le beži, beži pred menoj, le kamorkoli. Čeprav me najbolj skrito pot zaviješ, se vendar, kakor grešnik pred vestjo, pred mojo mislijo, nikjer ne skriješ. Kakšna sreča, da si le slika. Če tudi ne gledaš, ne vidiš vame in nikdar tvoj mrzli pogled ne dojame stiske poraženca, ki se umika. Kakšna sreča, da si le slika. Ure in ure te lahko gledam, noči in dneve ob tebi posedam in govorim v gluče besede, ki ti jih živemo mi zatajila. In lahko vrnem ti težke besede, ki pred njimi ne bi se rada skrila. Kakšna sreča, da si le slika. Lahko te poljubim in božam, lahko te prosim in snubim, lahko zasmehujem te, bijem, čeprav dobro razumem te ljubim. Vse moreš prenesti molči in nič več ne moreš mi reči besed, ki ne nehajo peči, ki trpke do smrti boli. Pribit si na steno, pribit si v moje srce. Počasi okopavam svojo ljubico ob poti. Nikamor mi ni treba potovati. Radosti, ki gredo mimo, postojijo, pokrmljajo z ljudi. Zvečer si zarja izbere moj obraz za svoje nebo. Hodim po gozdu in skušam prehiteti svoje hrepenenje po tebi, po tvojem, tvojem otroškem dihu, omamnejšem od pomladnega vetra. Po tvojem glasu, ki ga ne morejo preglasiti ptice in potok. Vse hitreje hodim, ne morem prehiteti. Moje oči so ga oblačno nebo in velike deževne kaplje padajo na tla. Thank you.
je popotnik skozi atomski vek in je sam. Noč se drobi. Okruški niso podobni biserom. Ne solzam, ne grobinam. Če bi bil kjer kak človek, bi rekel, da so to spomini. Ob polni luni so se zgodili na črni, nekdaj zeleni, zemeljski površini. Boga ljubezen. Vedno se daruješ nekomu, ki nič ne ve o tebi. In sprejemaš danost drugih, ne da bi mislila o njih. Moja duša je smehljajoča podoba na steni,
zre skozi okno, ali česa ne vidi, ne sliši, ne čuti. Thank you.
vojni prisluškujem, ob ognju, kjerkoli gori, slišim pridušeno, abstrajno tiktakanje ure sveta. V enakomernih trasljajih čutim moč nabite vzmeti. Uravnavam svoje srce. Zdaj. Lekla je
jopica vzame, dolge zimske dni, od zore do mraka. Ob vsaki vrsti je ponovila, za ljubko vukinjo, da ji bo toplo, ko bo čakala na srečo. Vidim te, ko greš po stezi. Strani neba se nagibajo k tebi. Vode usmerjajo z bokami. Vsi želimo samo eno. Vidi veselje tvoje mladosti. Veter ti seže pod roko in sonce te objame okrog ramen. Tako greste in svet je vaš. Ni jih hudo živeti. Vse je prestara. Nič hudega več je ne more zadeti. Ima svojo igračko, kot jo imajo vsi stari ljudje. Majhno sliko in njej lepo pesem. Le ključek obrne in slika zapoje. Včasih je pesem prepeval sin, le kdo bi še znal tako peti. Zdaj ga ni več. Nihče razen njene ve, da je zaradi pojoče slike še vredno živeti. Greš domov? Me vpraša drobno otročen plavih oči. Vsi gremo domov, mu reče in ono se veselo smeji. Domov. Dom je tam, kjer je ljubezen. Toliko je hiš in tako malo domov. Kam ne grem? Otroček gleda za mano in verjame, da grem domov. In tako sta šla iz jutri v jutri naprej skozi atomski vek. Vsakdo hodi po svojih stezah. Včasih se na križ potih srečamo. Srečni, da smo se našli. Srečni, da se bomo malo razšli. Skrivnostna so pota, gospodova. Življenje je samotna pot. Moj lepi svet se začne pri meni. Okrogi naokrog so hiše, vrtovi, tam dalje polja, ceste, travniki, gozdovi. Pod oblaki so griči in zadaj visoke, visoke planine. Iza njih prideta sonce in luna. Za zvezde ne vem, kako so na nebo prišle. Ko jih zagledam, so že tam. Vprašate pa me lahko, zakaj so planine do neba. Veste, to so varne ograde, da kak porednež sveta ne pade v vesolje. Nekaj hočemo, pa ne vemo kaj. Nekam želimo, pa ne vemo kam. Bojimo se, pa ne vemo zakaj. Nas je nemir iskalcev in strah pred neznanjem. Svet je preprost, kadar ni strahu. Življenje je lepo, kadar ni poslavljeno. Če tudi od sebe, kakor še si bil, pa nisi več. Ob slovesu je še rojstno mesto tuje. Drevesa šumijo tistim, ki prihajajo. Tudi luči sijajo zanje in zvočniki pojejo. Odhajajoč odtekajo kot deževnica. Ceste so umite. Zmeraj manj si želim potovati neznano. Želim si k nekomu. Toda zmeraj več je znanih krajev in zmeraj manj poznanih ljudi. Ravno toliko je še ostalo časa.
upanja, sonca in srca, da jih hrepenenje oživilo. Pognalo se je do neba in izginilo v sivini. Ob zvoku, veselji, vonju, pogledu, nekdaj pa kdaj še zadrhtijo ljudi. Potem se zavem, da je vse le privid neke daljne resničnosti. Ali pa utvara. Umirim se in brez žalosti ali obžalovanja ljubim svet, kakršen je. Ko je majuči plamenček triplje, kleplje kot jeziče kruševcev v prvi zori. Ne kliče ne sonca, ne dneva. Uspenja se, utriplje strast, edina ljud življenja. Sedela sem na kantonu. Mimo je prišlo življenje in me ni niti pogledalo. Mimo je prišla sreča in zdvignjeno glavo odšla. Posvetilo je sonce, mi žarki siglo lase in jih poznatilo. So dnevi, ko hodi svetloba v meni, slutnja me drži pod rogo. Razumijo obrnem stran, vse eno, brez noči je. Zemlja pod nogami sije. Svetla so drevesa in tudi hiše. Oči mimo idočih so luči. Kaži pot do izpolnitve. Thank you.
ljudi, kar ni. Ne dežuje sladka mana, ki v popju so cveteti modi. Ptica v zori brska po košeljini, išče žuželke, pa jih ni. Ko sonce zares prisveti, pogasnejo čustva in mestne luči. Pa v nočeh, temnih in mesečnih, iz zvočnikov donijo kriki, udarci in nebrzdan smeh. Človek bi se zbal, a nič se ne zgodi, kot da je svet obstal. Na pragu svojih osvetelih let stojim in gledam zvezde, ki ugašajo. Izginjajo mrakotne sence in me vprašajo, zakaj je moj obraz že star in bled. O, vem, gredo, da drugim zagori in mračne duše tople razžarijo, a v meni hrepenenja še kričijo, čeprav so ustnice mi žive. V davnih letih deklištva sem jo prvikrat slišala. Rekla sem si, to je beseda, ki poje, nostalgija. Posedam na skali v malem zalivu, na skali najnega zadnjega ljubezenskega srečanja. Zdaj poznam njen pomen. Nostalgija. Megleni svod je vse bolj napet. Zdaj jih naj popoči. Goreče sonce se bo pognalo na cvet in zakričalo. Kaj odpavaš? Vse se bo končalo, prej ali slej. Do takrat pa živimo. O, hvala ti, usoda, za roko, ki mi ljubezni kruh še reže. Za toplo dlan, ki pod večer mi v roko seže. Za luč oči, da vidim svet njegovi rasti. Za moč pokončnosti, ko bi še zdavnaj mogel pasti. Za pesem vnukov, ki mi dušo greje, hvala. Za dež in sonce, za cvet in sad, ki ga daješ in ki ga bo še dala. Šel je popotnik skozi napomski vek, mimo dveh hišic, ki sta si bili podobni kakor krajcar krajcari. Okoli obeh hišic pa so rasle rože, rože, rože. Amen.
da ste z nami delili današnji večer. Upamo, da smo vas popeljali v lepoto in globino poezije Mile Kačič in Neže Maurer. Zato v dolgih jesenskih in zimskih večerih vzemite v roke katero izmed ljubnih pesniških zbirk in uživajte v verzih in velikih življenjskih resnicah. Spoštovane gospe, dragi gospodje, danes smo bili z vami žani literarne skupine kulturnega društva Svetega Mihaela Grosupa. Poezijo smo prepletali Alenka Damič, Marjana Damič, Martina Vlak, Janez Pinter, Barbara Režer, Štefka Zaveršek in Vera Šmarnac. Ne bi bilo čudovitega večera, seveda brez naših glasbenikov, užitke smo delili z Lucijo Ivan, ob spremljavi Darje Brcar, Elizabete Košir, ob spremljavi Likovič Kineta, mešan pevski zbor Zvodje Danica ter Ive in Maja Režek, kot mentor zbor Teve Sotršek. Da je program nemoteno potekal, seveda imamo tudi tehnično podporo, za katero sta skrbela Marjana Damič in Jernja Ivan. Še nekomu gre pomembno mesto pri tem večeru in sicer Vanci Zaveršek, ki je ustvarila to prelepo ozadje za nami in pa dobila, ki ste jih prejeli. Hvala vam, da ste ta večer delili z nami, želim vam, da vam še naprej prej. Srečno!